Dragi prijatelji, ponovno lepo pozdravljeni. Upam, da ste lepo praznovali božične in novoletne praznike in da bomo lahko v miru premišljevali Božjo besedo. Danes pravi evangelist Janez takole: V začetku je bila beseda in beseda je bila pri Bogu in beseda je bila Bog. Ta je bila v začetku pri Bogu, vse je po njej nastalo. V njej je bilo življenje in življenje je bilo luč ljudi. Luč sveti v temi, a tema je ni sprejela. Beseda je bila na svetu in svet je po njej nastal, a svet je ni spoznal. V svojo lastnino je prišla, toda njeni je niso sprejeli. Tistim pa, ki so jo sprejeli, je dala moč, da postanejo Božji otroci. Evangelist Janez torej Jezusa imenuje besedo. Očetova beseda, ki jo ljudje različno sprejmemo. Tudi vsak od nas Gospodovo besedo različno sprejema. Včasih jo sprejema, včasih jo sprejema manj. In evangelist tudi pravi, kakšne so posledice. Tisti, ki Jezusa besedo sprejmejo, postanejo Božji otroci. Kaj to pomeni? Najlepše je to opisal naš pesnik France Prešeren v Krstu pri Savici, ko pravi takole: Pravi Bog se kliče Bog ljubezni, da ljubi vse ljudi otroke svoje, da zemlja, kjer vijo vihari jezni, je kraj preizkušen, naš dom pa visoka nebesa. In da bodo onkraj groba Božji sklepi mili, te, ki se tukaj ljubijo, sklenili. To je najlepše povedan evangelij na pesniški način. To, kar mi pri vsaki sveti maši ob nedeljah izpovedujemo, ko rečemo verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega in tako naprej. Potem pa pravi, nekateri pa njegovo besedo niso sprejeli. Ne sprejeti besede pomeni tudi ne razumeti življenja. Poglejte, če Jezusovo besedo ne sprejmem, kako naj odgovorim na osnovna življenjska vprašanja, recimo vprašanje, kdo je človek? Nihče na tem svetu mi ne zna odgovoriti, kdo smo mi ljudje. Mi že 200 let hodimo po raznih džunglah in iščemo izvor pri naših prednikih, ki naj bi tam živeli, ampak Božja beseda pravi, ne hodite po džungli in iščite svoj izvor. Vi ste Božji otroci. Vi ga iščite pri Bogu. Potem, kdo naj mi razloži smisel človeškega življenja, če ne sprejemam Božje besede? Kaj je smisel našega bivanja? Čemu smo tukaj na zemlji? Čemu človek trpi? Zakaj mora človek delati dobro in brezpogojno delati dobro, kakor pravi njegova vest, tudi če je to v njegovo škodo, mora delati dobro, to pravi vest. Odkot je naša vest? Na vsa ta vprašanja si ne morem odgovoriti, če ne sprejemam Božje besede. Najtežje vprašanje pa je vprašanje naše smrti. Kakšen smisel ima naše življenje in kaj je človekova smrt in kaj je po njej? Če ne sprejemam Božje besede, mi vse to ostaja temno, mračno. Božja beseda pa pravi, tudi tema ti ne bo temna in noč bo kakor dan svetila. To je odgovor, to je Božji odgovor na našo smrt. Tudi smrt ti ne bo temna in noč, ki se je bojiš, bo zasvetila kakor dan. Še naprej lepo praznovanje, spoštovani, in se slišimo kmalu.